Simone Weil je zame ne samo izjemna evropska političarka, ampak tudi izjemna ženska, ki je v svoji profesionalni karieri naredila velike korake na področju varovanja zdravja žensk in varovanja pravic žensk do odločanja o lastnem telesu. Naredila je izjemne korake za enotnost Evrope in Evropske unije. Vsi ti njeni koraki kažejo na to, da moramo ženske sodelovati pri prihodnosti Evrope, zato gremo na volitve in volimo ženske.